Otroci, lepo pozdravljeni. Danes je pred nami judovska pravljica o sužnju z enim očesom. V starem svetu, veste, so pravili, da je Jeruzalem središče modrosti. In neki mož iz Aten se je odločil, da bo šel živeti tja, v upanju, da bo postal bolj moder. Tako je med Judi prebival 3 leta. Ko se je vračal domov, se je odločil, da si bo kupil sužnja in ga vzel s seboj. Ko je opravil nakup, se je odpravil na pot skupaj s svojim služabnikom, toda čez nekaj časa je opazil, da je mož na eno oko slep. Ves besen se je vrnil k trgovcu ter se razjezil zaradi prevare. Toda trgovec mu je rekel: "Nisem te prevaral, verjemi mi. Opazil boš, da judovski suženj vidi bolje na eno oko kot atenski služabnik z obema." Atenec ni bil povsem prepričan v to, a se je vseeno odpravil na pot. Ko sta zapuščala Jeruzalem, mu je suženj rekel: "Pohitiva, da bova lahko dohitela karavano, ki je odpotovala en dan pred nama." "Toda, kako veš, da je pred nama karavana? Si jo mogoče videl odhajati?" "Ne, a prepričan sem, da pred nama potuje karavana. Vem, kolikšna je razdalja med nami in koliko ljudi je v njej. Vem tudi, kakšne živali imajo s seboj in s kakšnim tovorom so obložene," je mirno odgovoril suženj. "No, če si v to tako prepričan, potem pa še meni povej," se je smejal gospodar. Suženj pa mu je odgovoril: "Gre za kamelo, ki je slepa na eno oko, breja z dvojčki in ima na grbi pritrjena 2 mehova. Eden je poln olja, drugi pa vina." "Ja, in koliko mož sestavlja karavano? In kako daleč je od naju?" je vztrajal Atenec. "Karavana ima samo 2 moža, enega Juda in enega pogana. In 4 milje pred nama so." Gospodar se je razjezil: Daj, samo prevaranci, kot trgovec, od katerega sem te kupil. Samo ugibaš, priznaj." Ne ugibam in ne varam te," je odgovoril suženj. "Poglej tja. Na mestu, kjer se je kamela usedla v pesek, se vidi odtis njenega trebuha. In jasno je, da sta notri 2 majhni kameli." "Dobro, pa zakaj praviš, da je slepa na eno oko?" "Ker je jedla travo samo na eni strani poti, na tisti, kjer ima oko, s katerim vidi." In kako veš, da mehovi vsebujejo olje in vino?" "Poglej kapljice, ki so padale na tla. Na desni strani od sledov, ki jih je pustila žival, je pesek vsrkal kaplje vina. Na levi pa so kapljice olja ostale na površini." Atenec je bil res začuden. Vendar je nadaljeval: "Toda, kako veš, da sta moža različnih veroizpovedi?" "Ja, eden je opravljal svojo potrebo sredi poti in to mi pove, da ni Jud," je odgovoril suženj. "Medtem ko stopinje drugega vodijo k grmičku, kar dokazuje, da je Jud, ker se sramuje puščati za seboj nekatere stvari." "Zdaj mi moraš pa samo še povedati, kako si ugotovil razdaljo med njimi in nama," je rekel gospodar. "Ja, to je preprosto. Stopinje kamel ostanejo v pesku samo do razdalje 4 milj, potem jih zabriše veter." Atenec je pohitel, radoveden, ali je vse res, kar mu je povedal suženj, in ko sta dohitela karavano, je odkril, da je vse uganil. Tedaj ga je poln občudovanja objel in poljubil ter rekel: "Tako si pameten in sposoben, da zaslužiš svobodo. Denar, ki sem ga porabil, ko sem te kupil, se mi je 200-krat povrnil, saj sem se naučil pomembne stvari. Ni dovolj, da imaš obe očesi, da dobro vidiš. Potrebno je tudi razmišljati o tem, kar si videl." Potem mu je podaril vrečko denarja in ga poslal nazaj domov.